Pravkar pričakujemo kolesarje, ki bodo prekolesarili pot od Ptuja do Portoroža. Kolesarji imajo seveda svoj namen in sicer je to sodelovanje v akciji Vključi srce, ki ga organizira osnovna šola doktorja Ludovika Pivka Ptuj. Namen te akcije je, da obeležijo 70 let oddelkov, šolskih oddelkov, ki so namenjeni otrokom s posebnimi potrebami. Vanje se je vključilo 8 osnovnih šol in veseli smo, da je ena izmed njih tudi naša. Naši učenci in z učitelji se jim bojo priključili v Sevcah na kolesarski stezi in z njimi prekolesarili del poti ter se tako aktivno vključili v to akcijo. Drugi del pa je zbiranje denarnih prispevkov, ki jih lahko vsak od nas donira na 1919 s pripisom Kolo 5. Ja, veseli smo, da lahko v Pivki pozdravimo kolesarje z Ptuja na tej njihovi človekoljubni dobrodelni akciji. Kolesarijo od Ptuja do Portoroža, vmes se ustavijo v Pivki, vidimo vsi kraji so na P. In lepo vreme je kot navročeno, tako da upam, da jim bo uspelo v Portorožu pa skočiti v morje, da bo primerno toplo. Tukaj pa v lepem sončnem primeru pričakujemo, veseli, da je to njihova postaja na tej dobrodelni poti. In seveda taka akcija je v tem času še posebej potrebna, da pokažemo te medsebojne odnose, stike in pa da človek skrbi za človeka. Pot je potekala relativno dobro, oziroma super. Štartali smo včeraj na Ptuju ob 8 uri zjutraj pred osnovno šolo dr. Ludovita Pivka. Nadaljevali pot do Slovenske Bistrice, do osnovne šole Minke Namestnik in potem od Slovenske Bistrice do Celja. V Celji smo obiskali našo partnersko osnovno šolo Glazija. Od Celja pa smo pot nadaljevali skozi Tuhinjsko dolino do Kamnika, kjer smo obiskali osnovno šolo 27. julij in partnerje v projektu Cirius Kamnik. Včeraj smo opravili 127 km, danes imamo plan do Portoroža narediti okrog 172 km. Kdaj ste danes krenili na pot? Danes smo krenili na pot ob 8 uri zjutraj. Danes nas čaka še 80-kilometrska pot do Portoroža, smo dobra ekipa, smo vsi zagnani, tako da verjamem, da nam bo to tudi uspelo. Moram pa povedati, da to ni kolesarska dirka, ampak je to prijateljsko kolesarjenje za dobrodelni namen, ker zbiramo dobrodelna sredstva za otroke in njihove družine, otrok s posebnimi potrebami. Danes smo prekolesarili v Pivko iz Ptuja, iz osnovne šole dr. Ludovita Pivka. Akcija Vključi srce je zadnja od akcij v okviru 70. obletnice osnovne šole dr. Ludovita Pivka. V sodelovanju smo povabili različne šole po celotni Sloveniji, od Slovenske Bistrice, Celja, Kamnika, Vrhnike. Ustavili smo se tudi tukaj v Pivki, pot pa zaključimo v Portorožu v Centru za sluh in govor. Cilj te naše akcije je ozaveščanje širše družbe o otrocih s posebnimi potrebami v okviru projekta Spodbujanje socialne vključenosti otrok s posebnimi potrebami v širše okolje. Zelo smo presenečeni nad odzivom javnosti, ljudi, ki nas sprejemajo na različnih lokacijah in res, kot poje pesem Žana Serčiča, čudeži se dogajajo, tudi mi doživljamo čudeže na tej naši poti.
ekipa, ki je na poti, ima veliko pozitivne energije, motivacije. Kolesarji so res odlični in premagujejo kilometre za kilometri. Trenutno je za nami nekje 230 km, tako da smo že malo utrudjeni, ampak upamo, da zdržimo do konca. Seveda, čestitke. Hvala.